Odvisno od vozila, do številnih glavnih funkcij sistema Airlink 2 lahko dostopate z ukazi poleg zaslona sistema. Na voljo so gumb za vklop in izklop, ukazi za prilagajanje glasnosti, gumb za bližnico do domače strani, gumb za bližnico do menija s funkcijami za pomoč pri vožnji in dostop do nastavitev za različne prikaze. Osrednjega zaslona, zaslona na vetrobranskem steklu ali instrumentne plošče.